Pozdravljeni v oddaji Pregled tedna. Za vas smo preverili, kaj se je ta teden dogajalo na obali. V nedeljo bodite na cestah malo bolj pozorni, saj bo zaradi kolesarske dirke prišlo do nekaj popolnih zapor in omejitev prometa. Poglejmo podrobneje. V nedeljo bodo obalo preplavili kolesarji, saj bo potekalo mednarodno kolesarsko tekmovanje Velika nagrada slovenske Istre. Letos bo to že 10. edicija dirke, dolge 158,7 km, z njo pa se bo, kakor vsako leto, odprla kolesarska sezona v Sloveniji. Štart in cilj dirke bo v Izoli, trasa pa povezuje vse občine slovenske Istre. Iz Izole se bodo kolesarji s štartom ob 13. podali do Baredov, od tam naprej preko Gažona do Dragonje. Pot bodo nadaljevali do Sečovelj, Lucije, Strunjana in se vrnili nazaj v Izolo. Zaradi tega bo ves promet v Cankarjevem drevoredu v Izoli zaprt v časovnih terminih od 6. do 13.20, od 13.45 do 14, od 14.30 do 14.50 in od 15.20 do 18 z umestno sprostitvijo prometa za lokalni promet in avtobuse. V nekaterih odsekih pa bo promet moten. Točne lokacije si lahko ogledate na naši spletni strani megafon.si. Udeležence prometa prosijo za strpnost in upoštevanje pravil. Ta teden so ob tednu možganov organizirali različno odprta predavanja na Famnitu. Teden možganov je mednarodna akcija, katere cilj je ozaveščanje o delovanju možganov in človeškega živčevja. Vsako leto poteka v tretjem tednu marca. V Sloveniji akcijo organizira Slovensko društvo za nevroznanost Sinapsa. Morda je vredno omeniti najprej, da v Sloveniji glavni dogodek, če lahko temu tako rečem, poteka v Ljubljani, kjer traja od ponedeljka do petka, torej je dogajanje raztegnjeno čez cel teden. V Kopru smo letos predavanja zvrstili na 4 dni. Uvodni nagovor je potekal v ponedeljek v Ljubljani. Predavanja pa so bila čez teden organizirana tudi v Kopru in Mariboru. Vsako leto se dogodki odvijajo pod drugo krovno temo. Letošnji naslov tedna možganov je Greva na samo. Rdeča nit je v bistvu spolnost, intimnost in erotika. Skozi prizmo različnih znanosti, torej predaval nam je doktor medicine, nevrolog, 2 psihoterapeuta, psihologinja, doktorska študentka filozofije, doktorska študentka študije spolov in smo si skozi prizmo teh različnih strokovnih vsebin pogledali neka dognanja o možganih, ki so vezana na to in so zanimiva tako za strokovno kot laično javnost. V okviru dogodka so v Kopru organizirali 9 predavanj, na katerih so obiskovalcem ponudili strokovne vpoglede v tematiko. V torek pa so organizirali tudi filmski večer, kjer so predvajali kratki film režiserke Teje Klinar V iskanju srečnega konca. Danes bodo organizirali tudi delavnico, na kateri bodo temo obravnavali tudi v praksi. Gre za delavnico umetnost intimnosti, to je naslov. In sicer 2 geštalt terapevtke bojo v bistvu izvedle delavnico za pare, kjer naj bi v bistvu pari z raznimi dotiki in pogovori in pač nekimi temi intimnimi položaji v bistvu se malo bolj globje spoznali, mogoče odkrili neke stvari, ki jih še niso, tudi če so pač že v dolgoletnem razmerju. Organizacijsko skupino Tedna možganov sestavljajo študenti medicine, psihologije, kognitivne znanosti, biopsihologije, biologije in drugih smeri, ter mladi na začetku kariere, ki se trudijo temo predstaviti čim bolj interdisciplinarno. Ta teden je v Portorožu potekal dvodnevni kongres Zadružne zveze Slovenije, na katerem je bila glavna pozornost posvečena poslovnemu povezovanju kmetov in ukrepom vezanim na to povezovanje, ter izzivom gospodarskega okolja in podnebnih sprememb.
V Portorožu je potekal dvodnevni kongres Zadružne zveze Slovenije, na katerem je bila glavna pozornost posvečena poslovnemu povezovanju kmetov in ukrepom, vezanim na to povezovanje ter izzivom gospodarskega okolja in podnebnih sprememb. Na kongresu je sodelovala tudi kmetijska ministrica Mateja Čalušić, ki se dotaknila napovedanih protestov slovenskih kmetov. Predstavniki kmetijskih organizacij so podali 7 zahtev, med katerimi je tudi zahteva po umiku obdavčitve izplačil za območja z omejenimi dejavniki za kmetijsko dejavnost. Kot prvo sem si veliko vprašanj si zastavim kot ministrica, ker jih tudi veliko dobim, da je moje prvo vprašanje bilo tudi do protestnih zahtev, kaj pomeni zadostiti protestnim zahtevam, bodi si v celotni obliki, kot so zapisane, ali ko se pogovarjamo v gospodarstvu, v politiki, kjerkoli vemo, da obstajajo kompromisi. Na ministrstvu smo zahteve oziroma težave, s katerimi smo že bili predčasno soočeni, vzeli zelo resno. Bi pa želela povedati, kot sem tudi v uvodnem nagovoru, da to ni naš motivator, da bi bolje delovali in še boljše delali, ker smo maksimalno aktivni in vpeti v celotno problematiko. Trudili se bomo, da odgovorimo na vsa vprašanja, ampak pomembno je, kar želim poudariti, da je kompromis tisti, ki na koncu šteje, ali smo dosegli skupne zahteve ali pa ne. Sicer ministrica pravi, da do napovedanega protesta gotovo ne bodo mogli izpolniti vseh 7 zahtev kmetijskih organizacij. Ob tem pa pozvala k strpnim protestom. Trenutno do petka vseh 7 zahtev, kar je odprtih, tisto, kar je v naši pristojnosti ministrstva za kmetijstvo, kjer so bila ključna vprašanja odprta, preverjamo v naših pristojnosti, koliko je mogoče še iti naproti. Sicer menim, da smo v vsem času, tudi dokler niso zahteve prišle na mizo, tudi jasno in transparentno sporočali, koliko je maksimum, ki ga lahko damo, pa ne, ker si ne bi želeli, ampak zato, ker veliko krat so zahteve take, da jih je nemogoče urediti rokohitrsko in na način, kot nam je predstavljeno. Tako da, kar se tiče ureditve izplačil KOPOP za znižanje sredstev, tukaj smo, kot smo tudi že predhodno povedali, ali obstaja možnost degresije, za kar nas je Evropska komisija tudi pred časom že opozarjala, pa se vračamo v bistvu na stara odprta vprašanja, ko veliko krat mislimo, da smo jih že zaprli, pa se ponovno odprejo. Želimo si, da konkretno odgovorimo na vsa vprašanja, odgovorimo, ali se da še karkoli dodatno urediti, ali pa se ne da. In moja pričakovanja do vseh kmetijskih organizacij, ki se tvorno pogovarjajo z ministrstvom, je, da bodi si, če pride do protestov torkovih, kolikor so napovedani, da so organizatori znani, da se posledice vsega, kar se bo dogajalo, kar niso morda mirni in strpni protesti, morajo prevzeti nase odgovornost, predvsem pa, da se bodo protestne zahteve oziroma protesti prekinili in vsekakor ne zamrzani, zato ker potem lahko v nedogled se vrtimo v začaranem krogu in nikoli ne zaključimo zgodbe in ostajamo v mrtvi točki. Čas si moramo vzeti, kako bomo skupaj delovali naprej in iskali odgovore in rešitve na posamezne vprašanja. Na ta način zelo, zelo težko potem delamo to, kar želimo. Glede možnosti znižanja obdavčitve izplačil za območja z omejenimi dejavniki, pa ministrica pravi, da so možna, ukolikor se bo izkazalo, da je ta obdavčitev dejansko tudi škodljiva. Glede same obdavčitve, trenutno ostaja odgovor na vprašanje, tako kot je bilo preden se je zadnji sestanek zaključil tudi z ministrstvom za finance. Vkolikor bomo izkazovali, da so obdavčitve OMD škodljive do te mire, da prihaja do propadev posameznih oziroma vseh kmetijskih gospodarstv, ki se jih bodo obdavčitve dotikale skozi analizo, skozi konkretne številke, o katerih se do sedaj še nismo pogovarjali, smo tudi povedali, da zamrznitev začasne obdavčitve je tudi obstaja kot možnost. Vendar se moramo začeti pogovarjati o konkretnih številkah in na koga bo to, na kakšen način vplivalo. V takem odnosu nas je tudi pozvalo ministrstvo za finance, ker vemo, da so v bistvu davki v njihovih pristojnostih in nič drugačen je odgovor danes, kot je bil pred tednom dni ali pa 10 dnevi. Jih pa na ministrstvu napovedani protesti ne skrbijo, se menijo, da je to pravica posameznikov in so prav tako prepričani, da se bodo protestne zahteve v nadaljevanju na miren način reševale za mizo. Včeraj je bil svetovni dan matematike in dan števila pi. Poglejmo si nekaj zanimivosti o tem neskončnem številu. 14. marec je znan tudi kot dan števila pi. Po ameriškem datumskem formatu je zapisano obratno kot pri nas, in sicer najprej mesec in nato dan, torej 3.14. To so tudi prve tri števke števila pi.
Mednarodna organizacija UNESCO je skupaj z Mednarodnim matematičnim združenjem ta dan razglasila za Mednarodni dan matematike. Na ta dan pa se je rodil tudi Albert Einstein. Število pi je matematična konstanta, ki se pojavlja na več področjih matematike, fizike in drugod. Enaka je razmerju med obsegom kroga in njegovim premerom. Je neskončna številka. Po svetu potekajo tudi tekmovanja v recitiranju števila pi. Leta 2006 je japonski inženir Akira Haraguchi brez napake zrecitiral 100 tisoč decimalk, a rekord ni bil potrjen. Slovensko praznovanje dneva pi pa se je začelo leta 2007, kjer je prvi zmagovalec v deklamiranju decimalk postal Simon Čopar s 150 decimalkami. Na Fakulteti za matematiko, naravoslovje in informacijske tehnologije so pripravili natečaj Piezije v slovenščini, s katero so združili matematiko in umetnost. Gre za poezijo, v kateri mora število črk v n-ti besedi stavka biti enako n-ti decimalki v desetiškem zapisu števila pi. Zdaj smo že tretjič smo na naši fakulteti v PFAMNIT razpisali natečaj za Piezijo. To so v bistvu pesmi, v katerih mora število črk v besedah slediti števkam števila pi. Torej, prve tri števke števila pi so 3,14, se pravi, prva beseda mora imeti tri črke, druga eno črko, tretja štiri črke in tako naprej. Dobili smo 12 pesmi iz celotne Slovenije, smo podelili tri nagrade, se pravi, žirija je zbrala tri nagrade. Kot zanimivost mogoče, da najdaljša od vseh teh pesmi je bila čez 280 števk vključena. Piezija pa je tehnika, s pomočjo katere si lahko zapomnimo čim več števk števila pi. Pi se v angleški izgovorjavi izgovori pi, kar pomeni pita, zato je ta dan lahko še posebej sladek. V Izoli je potekal javni posvet glede občinskega prostorskega načrta. Izolska občina je v sredo priredila prvi javni posvet o občinskem prostorskem načrtu. Slednji je v fazi usklajevanja z referendumskimi zahtevami. Triurni posvet je potekal v hotelu Delfin zelo visoko udeležbo občank in občanov Izole. Današnja delavnica oziroma srečanje ima dva dela. Najprej je v bistvu namen, da predstavimo rezultate posvetovanja z dvema posvetovalnima skupinama in kakšne predloge glede referendumskih zahtev so posvetovalne skupine zavzele in s tem seznanimo tudi širšo javnost. V drugem delu pa bi bila delavnica, kjer pa naslavljamo predvsem tri območja, kjer so referendumske zahteve bile malo širše, bolj strateške in je tudi posvetovalna skupina želela, da se o teh vsebinah tudi širše prediskutira s splošno javnostjo. To gre predvsem za programe teh treh območij. Kot je povedala odgovorna prostorska načrtovalka Maja Šinigo iz podjetja Lokus, ki je zadolženo za pripravo občinskega prostorskega načrta, je bil drugi del posveta namenjen dialogu z javnostjo o predlogih uskladitve občinskega prostorskega načrta, predvsem glede kompleksnejših zahtev na območjih za drogo, arga in male opreme ter širšega območja ladjedelnice. Vsi bojo imeli možnost se opredeljevati v vseh treh lokacijah in tri ure se bomo družili in upajmo, da bojo rezultati, v bistvu, da bo nabor idej, ker tukaj se dejansko prav sprašuje ljudi, kaj bi želeli, kaj vidijo, kaj se jim zdi sprejemljivo, kaj ne, da bo v bistvu čim bolj širok in kvaliteten ali pa pač kakorkoli zanimiv in uporaben za prostorski akt. Udeležene sta na začetku nagovorila izolski župan Milan Bogatič in Romana Toš iz civilne iniciative Gibanje za Izolo. Rezultate usklajevanja posvetovalne skupine in podskupine za kmetije so predstavili strokovnjaki podjetja Lokus. Dogodek je povezovala moderatorka Milena Škrl Marega. V galeriji Pokrajinskega muzeja so otvorili razstavo Rapalski meji. Govorili smo z enim izmed avtorjev razstave. Prejšnji teden so v galeriji Pokrajinskega muzeja otvorili zgodovinsko razstavo z naslovom Dekle prepolovljeno z Rapalsko mejo.
Tako imenovana rapalska meja je bila določena 12. novembra 1920 v italijanskem mestu Rapallo, ko sta kraljevina SHS in kraljevina Italija podpisali pogodbo, s katero je bila po prvi svetovni vojni določena meja med državama. Razstava je pravzaprav rezultat enega raziskovalnega projekta, ki ga izvajamo na oddelku za zgodovino Filozofske fakultete v Ljubljani. Ideja za projekt je bila pač nekaj let stara in nekako smo uspeli, pa je ravno kolizijo prišlo, da je začetek projekta približno stoletnico sklenitve rapalske pogodbe in potem na različne načine. Seveda, zdaj pozarite posebno treba, mi se ne ukvarjamo z temi tehnikalijami same meje, ampak recimo z tem, kakšne posledice je imela meja kot posledica na življenje, posledica na prostor, ker so te posledice seveda nekaj drugega, ne? Ker o splošni zgodbi, kaj se je zgodilo, zakaj se je zgodilo, to pravzaprav je stvar bolj ali manj seveda že precej dolgo znana. Ne? En del panojev na kratko predstavlja fizični izgled meje v naravi ter kakšen rez je povzročila. Drugi del pa je namenjen predstavitvi, kako je meja vplivala na življenje vse tja do konca druge svetovne vojne. Recimo Italija kot država deluje proti prebivalcem, ki seveda niso italijanski gradu, pač pa so Slovani, torej Slovenci, Hrvati. Ali pa recimo na enem panoju en tak zanimiv primer, kako bi rekli, poudarjanja, siljena z tem, to rapalsko mejo v splošno prezenco, recimo z razglednicami, z poštnimi znamkami in tako naprej, ali pa recimo en zanimiv primer, relativno malo manj znan, ne, recimo kako so v Ljubljani pred pravzaprav stavbo univerze postavljali nek spomenik povezan z rapalsko mejo. Zakaj je pomembno, da se je spominjamo še danes, nam je soavtor razstave razložil na primeru območja Primorske. Če boste danes nekoga iz Ilirske Bistrice vprašali, kaj je on po svoji regionalni pripadnosti. On bo rekel, da je Primorc. Ampak v bistvu ni Primorc. Ne? On je Primorc postal zaradi rapalske meje. Ne? Kajti pred tem so bili to Krajnci. Ne? Ampak ker se je seveda meja premaknila za prostor, torej je prerezala stik s Krajnsko na tistem prostoru, ne? Pa seveda vse stvari so potem komunikacijsko in tako naprej vlekle proti, stran od Krajnske je seveda zdaj prišlo do tega, da je to občutek, da smo zdaj pa mi vsi, ki smo iz Ilirske Bistrice, oziroma ki so, da so pač Primorci. Ne? Razstava bo na ogled do 6. aprila. V Kopru so se pred leti pojavile table s toponimi v italijanščini, ki po mnenju občinske komisije za področje toponomastike pričajo o bogati zgodovini in kulturni dediščini mesta. So pa table zmotile inšpektorat za kulturo in medije. V Kopru so se pred leti pojavile table s toponimi v italijanščini, ki po mnenju občinske komisije za področje toponomastike priča o bogati zgodovini in kulturni dediščini mesta. So pa table zmotile inšpektorat za kulturo in medije, ker naj ne bi bile postavljene v skladu z zakonom o javni rabi slovenščine. Napisi niso v italijanskem jeziku kot taki. Napisi so v izvirnem jeziku, ki je bil takrat prepisan v prvi študiji, ki je bila narejena v Kopru leta 1884. In takratna oblast je pač dala poimenovati prvič uradno vse ulice in trge. In ker pač takrat je veljalo v samem mestnem jedru, da se je govorilo italijansko oziroma istro-beneško, ampak uradni jezik je bil med ostalimi pod Avstro-Ogrsko tudi italijanščina in ker je bilo večinoma govoreči prebivalci so govorili prav italijanski jezik, zato so pojmi toponimi v italijanskem jeziku. Mnoge je tudi zmotilo dejstvo, da je komisija izbrala stanje v letu 1905, obdobju, ko so potekali boji za uveljavitev slovenščine in obujanje nacionalne zavesti. Razlog za izbor tega obdobja je pravzaprav preprost. Ni bilo sploh poimenovanja ulic. Do takrat se je bilo v praksi, da se je reklo, gremo na tisti trg, recimo je dobilo kakšno ime od kakšnega znanega prebivalca tam, ne, ki je bil kakšnega znanega Koprčana, oziroma so imeli... Ni bilo neko uradno, se je pač tam, ki je v tistem trenutnem obdobju, so se bolj naslanjali na določen nadimek, bolj kot sama toponomastika. Ne. Fischer tudi pravi, da namen izbora tega obdobja ni obujanje takratnih antagonizmov, ampak prav nasprotno. Mi smo nalašč, smo rekli, da pride
super to obdobje 1884 oziroma ko je stopil veljavo 1905, ker to je bilo najdlje od vseh iredentizmov. Se pravi, pod Avstro-Ogrsko, kjer so tudi oni sprejemali to, da je bilo štirijezično območje, da je bilo možno uporabljati več jezikov. V današnji anketi o laboratorijsko pridelanem mesu. Pozdravljeni, v današnji anketi bomo preverili, kaj mimoidoči menijo o laboratorijsko pridelanem mesu. Kaj bi jedli laboratorijsko pridelano meso? Ne. Zakaj ne? Ma, narava je bolj. Ne bi jedli za enkrat. Morate mlade ljudi vprašati. Ne vem še, nisem se še odločil. Ne, nismo za te. Zakaj? Zakaj ne? Ja, ko podpiramo normalne hrano, kmetijstvo in predelavo. Kaj, meso, ki je predelano v laboratoriju, za vas sploh je meso? Ne vem, približek mogoče, ne vem, ne bi bilo. Ma jaz mislim, da to že zdaj jemo, tako da zelo verjetno, da sem ga že jedla, pa nisem vedla. Ja, to je težko vprašanje, tako na hitro odgovoriti, ampak mogoče, tako res... Mogoče. Mislim, zdaj, če je okusa podobnega, oziroma istega, ne vem, če bi me toliko brigalo, ampak po mojem ne bo nikoli isto, kakor pa živalsko meso. Bi jedli meso, ki ga pridelajo v laboratoriju? Zaenkrat ga ne bi še. Zakaj ne? Kaj pa vem, bolj zaupam naravi. Je sploh meso, ki ga pridelajo v laboratoriju, za vas meso? V laboratoriju? Pa težko, ko nisem strokovnjak. Zaenkrat bi rekel, da ne. Ne, nikoli. Zakaj ne? Pa to je nekaj, kar je nemogoče za človeka, da bi jedel kaj takega. Kaj se... Mi smo narava, mi moramo živeti od narave. Ne pa od nekaterih tamo. I tako smo zastrupljeni. Ne more biti meso to. To so sestavine, ki so nekateri, ki se ubadajo s tem, očejo nami ljudje še to dodati na krožniku in da nas še bolje kontrolirajo. I tak nas kontrolirajo oni, ne? Ne bi. Zakaj ne? Ne vem. Kaj bi, se ni treba. Pa to je vse odvisen oziroma od okoliščin, se mi zdi. Jaz sem pripravljen probati nove stvari, a ne? Ampak res je pač tudi odvisen, kako nastane pa to vse. Se ti zdi, da je to tako meso prideljeno v laboratoriju, sploh meso? Zdaj nisem nek ekspert, pa da bi se spuščil tako v kako to zdaj nastane vse, ker res ne vem vse, ko bi rekel, kakšna biologija, genetika in vse to stoji za tem. Ampak, ne vem, če bi to nekako pomagalo, da smo potem bolj zeleni, bom rekel, da je manj kao izpušnih plinov, pa da se ozon lahko zaradi tega popravil, bi bil pripravljen probati. Dobro vprašanje. Ne vem. Je meso, ki ga pridelajo v laboratoriju, za vas sploh meso? Tudi dobro vprašanje. Ne vem, no. Prvo ne, drugi pravijo, potem bom pravil tudi jaz. Jaz sem o tem razmišljala, da ne. Zakaj ne? Kaj pa vem. Že tako živali, ki jih doma gojimo, ki jih imamo, ne. Se mi že smilja. Pa jih tudi, ne vem, včasih se mi zdi, da tudi mesa bi nehala jist. Z laboratorije pa nikakor. Ja, ko me čakam, da ga naredijo, da ga jem. Zakaj? Ne, da probam in se mi zdi bolj ekološko in to. Se ti zdi to tako meso enako meso pridelanemu iz živali? Mislim, sigurno ni enako, ampak... Verjamem, da z izboljšeno tehniko bi lahko bilo kar približno. Labodje jezero je eden izmed najbolj znanih baletov. V Škocjanskem zatoku sta ga plesala tudi dva laboda. Bi bil Čajkovski ponosen? Poglejmo. Pozdrav.
Pozdravljeni v novi ediciji Kulturnega napovednika, kjer vam bomo predstavili dogodke, ki se bodo v prihodnjem tednu odvili v slovenski Istri. Pričenjamo z napovedjo Branča na Titovem trgu v Kopru, kjer si boste ob uživanju raznovrstne lokalne kulinarike lahko gledali tudi razstavo oldtimerjev. Pričetek dogodka ob 9. uri. Ob 10. uri in 30 minut pa se bo prav tako v koprskem mestnem jedru odvijalo regijsko srečanje mladih primorskih pesnikov v sklopu festivala Mlade literature Urška 2024. V večernih urah se bo v dvorani krajevne skupnosti Marezige odvil koncert ob materinskem dnevu, kjer bo nastopil pihalni orkester Marezige. Pričetek ob 18. Uro kasneje se bo v portoroškem auditoriju pričela gledališka komedija v produkciji Špas teatra, ki nosi naslov Iluzija. V njej bo nastopil svetovno priznani čarovnik Magic Alexander. Šov se prične ob 19. uri. Uro kasneje pa se bo na isti lokaciji pričel etno jazz koncert, kjer bo nastopil Tomi Burić Balkan Jazz Group Piran, ki bo predstavil album in projekt Piran Ohrid, ki na glasbeni ravni konceptualno združuje temperament in ljudskost vzhoda s sistematičnostjo in formo zahoda. Bendu se bodo tako pridružili tudi glasbeni gostje iz Severne Makedonije. Pričetek ob 20. uri. Ob 21. uri pa se bo v portoroškem rock'n'roll cirkus baru odvil koncert rock zasedbe Hornets. Na torku večer 19. marca se v Pokrajinskem muzeju Koper lahko deležite tretjega koncertnega večera v sklopu cikla Virtuozo. Nastopili bodo Matija Jerman na tubi, Veronika Volk na harmoniki in Lana Kokotec na kitari. Pričetek ob 18. uri. V sredo se lahko ob 19. uri v Medija domu Pirani udeležite glasbeno-filmskega večera, kjer se bodo s predvajanjem filma Perluccio iz leta 2021 poklonili velikemu italijanskemu glasbeniku Lucio Dalli. Na isti večer pa se bo ob 20. uri v stolni cerkvi Marijinega vnebovzetja v Kopru v sklopu mednarodnega koncertnega cikla vokalne in instrumentalne glasbe Symphonic Voices 2024 odvil koncert pod oljkami komornega zbora Dekor. V petek 22. marca pa se v portoroškem auditoriju lahko udeležite nastopa razvpite slovenske vokalne zasedbe Perpetuum Jazzile. Vokalni koncert se bo pričel ob 19. uri in 30 minut. Ob 20. uri v Izolskem kulturnem domu sledi etno-rock koncert istrskega trubadurja Rudija Bučarja, ki bo tokrat nastopil s svojim triom. Usporedno ob isti uri pa so v portoroškem auditoriju lahko udeležite italijanskega kitarskega kvarteta 40 Fingers. V istem večeru sledita še dva koncertna dogodka, namreč v Centru mladih Koper se bosta predstavili džezovsko post-rokovska zasedba Mart iz Vipavske doline ter zasedba progresivno-vesolskega roka Fish on Mars. Pričetek ob 20. in 30 minut. Hangar bar v Izoli pa so ob 21. uri lahko udeležite koncerta lokalnega rock kitarista Bakana, ki bo odr zasedel svojo zasedbo Bakan Rock Gang. To je z naše strani vse. Napovednik dogodkov si lahko preberete tudi na naši spletni strani www.megafon.si ali pa v najnovejši ediciji časopisa Megafon. Lepo pozdravljeni in se vidimo prihodnji teden. We'll be right back.
Hvala za pozornost. Se vidimo naslednji teden. Nasvidenje.